guys be sure. Yo, see? Sajte ko sakno so bege, za dvorano meni bi osebno najjači park daleč na okoli. Nedolgo ga podali se za čepel kura cidiš tenge klop se leči iskali po betonski džugli Maribora. Zelo bo se prvič ko naredo olja, več let ni bilo pravega suporta ne keša. Zato smo bi predolgo ovo mesto brez parka, tega sem bil še kidal. Fura za ljubeznjo, ampak vedno me je rap spremo za to sceno, vedno ali ena vrga se do polnoga snepa. Classic boom bap rap.